V našem uredništvu vse do konca avgusta zbiramo vaše posnetke, ki naj bodo vezani na poletne vsebine, torej sonce, morje, vodo, sladoled, ležanje v senci in podobno. Skratka, naše gledalce, bralce in obiskovalce spletne strani pozivamo, da pošiljajo svoje posnetke na DVD-ju ali USB ključku na naslov Televizija Novo mesto, d.o.o., Podbevškova ulica 12, 8000 Novo mesto. Vsak teden bomo najboljše objavili na spletni strani, najbolj atraktivne pa tudi na televiziji Vaš kanal. Do 20. avgusta pa lahko sodelujete tudi v pisnem natečaju. Prispevke pošljite po elektronski pošti na naslov vasmesecnik@tv-nm.si. Pozivamo jih, da pošljejo svoje poletne zgodbe, svoje prigode in te zgodbe lahko tudi opremijo s fotografijami in prispevek naj sicer ne bo daljši od 1500 znakov, najboljše tri pa bomo nagradili in jih objavili v vašem mesečniku, ki izide 24. avgusta. Kakšne nagrade vas čakajo, pa naj zaenkrat ostane še skrivnost. Več pa si preberite na naši spletni strani.